Lep pozdrav z moje strani. Danes smo imeli sejo izvršnega odbora stranke Desus, kjer smo razpravljali o aktualni politični situaciji. Kot veste, je politična situacija zelo komplicirana. Mislim, da moramo takšen standard ohraniti. Danes je izvršni odbor sklenil, da stranka Desus zahteva odstop predsednika vlade. Če tega ne bo storil, stranka Desus ne bo več sodelovala v koaliciji. Stranka Desus meni glede na situacijo, zlasti vemo, da imamo veliko nezadovoljstva med ljudmi, da bi bila najboljša rešitev, da se to stanje prekine predčasne državnozborske volitve. Stranka Desus oziroma izvršni odbor je tudi podprl zahtevo mestnega odbora stranke Desus Ljubljana, ki zahteva odstop gospoda Zorana Jankovića, ki upravlja funkcijo župana mestne občine Ljubljana. Toliko na kratko vaše vprašanja. Mogoče samo to, kakšna druga koalicija zdaj znotraj te konstelacije, recimo tista varianta, o kateri ste se pogovarjali, tako da v počasnih volitvah? V stranki Desus menimo, da je zelo malo možnosti, da lahko pride do oblikovanja drugačne koalicije. Sami smo skeptični do tega, da bi predsednik vlade odstopil. Tudi ministri, ki bi lahko bili mandatarji, in pa evropski poslanec gospod Zver nekako nakazujejo, da ni možnosti, da bi oni prevzeli vodenje vlade, kar pomeni, da očitno je za pričakovati, da gospod Janez Janša ne bo odstopil. To pa seveda onemogoči, da bi znotraj tega ni navdušen na kakšno drugačno koalicijo, ampak tudi sam vid rešitev te politične krize z predčasnimi volitvami. Tako da ocena je, da verjeten v tem sklicu parlamenta je zelo malo možnosti, da bi lahko prišli do drugačne koalicije in do novega mandatarja. Zato v stranki Desus bomo tudi pospešali aktivnosti, ki so povezane tudi s pripravami na predčasne volitve. Potrjavec, ko ste sprejeli to odločitev o pozivu Janši, da odstopi, ste postavili kakšen rok, do kdaj naj se odloči in odstopi v bistvu? Ne, tega roka nismo postavili, ker veste, da je takšen rok že postavila državljanska lista in bomo videli, kaj se bo do takrat zgodilo. Ampak gospod Janša bo bil vsaj 2 dni na delovnem obisku v Azerbajdžanu. Poglejte, to seveda je njegova službena obveznost. Jaz sem že danes povedal, da če se bo odločil za odstop, to lahko stori tudi iz Azerbajdžana, da ne bi kriza bila še težja. Ker vemo, da predčasne volitve niso najboljša rešitev, to se vsi zavedamo, vendar to politično krizo ni povzročila stranka Desus in pač mi bomo skušali čim bolj konstruktivno rešiti to situacijo, menimo pa, da so predčasne volitve tiste, ki omogočajo rešitev te politične situacije. Kdaj lahko pričakujemo svet stranke? To težko zelo napovedujem. Mi bomo počakali pač nekaj časa, če bo predsednik vlade odstopil, če tega ne bo storil. Prav gotovo po tem, ko je državljanska lista dala 10-dnevni rok, bomo tudi mi verjetno začeli ustrezne postopke. Hvala lepa. Lepo se imejte. Lep večer. Zvečer. Sedanje.